Mitja, čau, novi mister Slovenije. Tako je. Kakšni so občutki? Občutki so super, odlični. Dali smo kar ne tri težke mesece skozi. Ja. In zdaj pa več naprej v Južno Korejo, kjer bom predstavljal Slovenijo, našo državo in upam, da se čim boljše uvrstim. Kaj pa ti je bilo v teh treh mesecih priprav in vsega najtežji? Najtežje je bilo tako fizični trening, sem mogel ful, sem treniral dosti več. Prej sem imel en trening, pred sem se vključil v mister Slovenije, sem imel en trening na dan, zdaj sem pa mogel vključiti zraven še dva kardija. Ne. Tako da imam 2 do 3 treninga na dan. Poleg naziva mister Slovenije pa si za eno leto postal tudi ambasador športne prehrane v SN. Kaj ti pa to pomeni? Tako je. Pomeni mi kar precej, ker mi je ful pomagalo pri treningih. Kod samo uspešnih treningov bo večji, pomagalo mi bo tudi pri regeneraciji dosti. Pa bom tako dobil večje dosežke in bo tudi trening dosti bolj aktiven in intenzivnejši in boljši. Sem pa že prej uporabljal njihove izdelke, sem seznanjen, kako delujejo in so mi tudi zelo všeč. Kako ste se razumeli s finalisti mistra Slovenije? Je bila med vami čutiti neka tekmovalnost? Ne, ni bilo tega. Mi smo se kar dobro jeli vsak z vsakim, ni bilo nobenega, da bi stopal ven. Postali smo dobri prijatelji in tudi zdaj po tekmovanju mislim, da bomo tudi vsak toliko se družili, šli kam ven in skupaj mogoče tudi na pijač ali kaj takega. Te niso noč po strani gledali, kaj si ti zmagal? Tega nisem lih nekaj gledal, ma upam, da ne, no mislim, da ne. Kaj pa ti ta naziv pomeni? Pomeni mi dosti, pomeni mi v bistvu dobro odskočno desko v ta svet mode in upam, da bom pač tudi mi pomagal dosti pri uspehu v tujini. Kaj pa je tvoja želja, če se ozreva sam na svet mode, kaj tisto, kar si res želiš? Zdaj prvo, kar bi si želel, je, da se čim boljše uvrstim na stonem tekmovanju v Južni Koreji in po tem tekmovanju, da bi šel pač in dobil delo v tujini. Kako se je pa tvoje življenje z nazivom mister Slovenije spremenilo? Se je kar precej. Zdaj, minilo je 2 tedna, v bistvu kar sem zmagal in dobil ta naslov, tako da mi je vse še bolj tako novo, tako mi je prišel v ta svet in veliko, zdaj zadnji čas veliko intervjujev, veliko pokroviteljskih obveznosti. Svetovni izbor je v Južni Koreji, kaj tam pričakuješ, se veseliš tega potovanja? Ja, ko me čakam, da bom prišel dol in zelo rad tudi potujem in rad spoznam druge ljudi, kulture. Me zanima tudi, kakšen je njihov stil življenja in konec koncev bi se rad tudi čim boljše uvrstil. Katera pa je tista uvrstitev, ko boš zadovoljen, ko boš rekel, dober sem bil? Moj cilj je, da je prišel v top 10, torej finale. Srečno. Hvala.